Najprej bi se rad zahvalil za organizatorjem za ta pomembni dogodek, na katerem sem zelo hvaležen, vesel, da smem sodelovati s svojim prispevkom o revščini in dobrodelnosti pri Judih. Ta tema je tudi osrednji del moje doktorske disertacije, ki je koncipirana nekoliko drugače, ampak na soroden način. Vesel sem, da se mi zdi, da smem tako rekoč v slovenskem prostoru odpreti to temo judovske dobrodelnosti. Če se ne motim, do zdaj na tem področju ni bilo posebnega znanstvenega raziskovanja, ki bi si judovsko dobrodelnost postavil za osrednjo temo. Nekaj dobrih podatkov sem dobil v knjigah dr. Klemena Jelinčiča o judovski dobrodelnosti v Prekmurju, je pisal Dejan Süč. Judovstvo kot dobrodelnost na Goriškem pa omenja dr. Renato Podberšič. V svojem intervjuju, ta stvar mi je bila posebej dragocena, pa je temelje judovske dobrodelnosti omenil rabin Ariel Hadad. Vsekakor želim omeniti tudi temeljne študije Sama Skrelovnika in Maksimiljana Matjaža, profesorjev, ki sta v več člankih opisala raziskovanje revščine v Svetem pismu in nekaterih mezopotamskih zakonikih. Se mi zdi temeljna izhodišča. Vsekakor bom vesel kadarkoli kakšnega namiga na to temo, ker se mi zdi, da je malo nova tema tukaj v našem prostoru. Ker je tema v resnici nova, sem se odločil vzeti kar dva avtorja, ki sta naredila celovite študije. Frank Meir Löwenberg ta študija je nastala leta 2001, nosi naslov From Charity to Social Justice. Profesor Löwenberg je zaslužni profesor na Judovski univerzi Bar-Ilan na fakulteti za socialno delo. Druga pa je študija Grega Gardnerja, ki deluje na Univerzi Britanske Kolumbije na oddelku za klasične, bližnje vzhodne in religijske študije. Naj na kratko predstavim to ogromno temo, ob kateri imam ves čas občutek, da je v resnici tema, ki se dotika prav vseh ravni in vseh področij ene družbe. Dobrodelnost ni ločen in ob stran potisnjen faktor, dejavnost, ampak v resnici se dotika vseh področij. Ta tema tudi v splošnem ni zelo raziskana, zato obstaja več razlogov. Tisti, ki so študirali zgodovinske temelje gmotnega stanja, so svoje raziskovanje usmerili na delovanje vlad. Raziskovalci, ki zastopajo to teoretično pozicijo, so neizogibno spregledali človekoljubna in dobrodelna dejanja, ki niso bila izvršena v okviru vlad, tako Löwenberg. Karakteristika sodobne socialne države je, da enači družbo in državo in ima interese države za identične interesom družbe. Ta pristop je lahko zavajajoč, ko preučujemo antične družbe, ker so v antiki družbene enote, ki jih lahko identificiramo kot družbe ali skupnosti, obstajale dolgo pred obstojem neke učinkovite vlade, tudi tako Löwenberg. Avtorja jasno pokažeta, da je bilo med Judi veliko celovitih rešitev, s katerimi so Judje v biblijskih časih, kasneje pa rabini naslavljali problem revščine in jih imamo v resnici lahko za celoviti odgovor na revščino. Domneva, da je gmotni položaj predvsem odgovornost vlade, je vzrok, zakaj mnogo raziskovalcev raziskovanje zgodovine filantropije začenja z enačenjem elizabetinskih zakonov za reveže in s tem spregleda precejšnje napore. Do neke mere pa je raziskovanje judovske dobrodelnosti preprečila tudi obsežna dobrodelna dejavnost krščanstva, ki se je pojavila v prvem stoletju. Krščanska dobrodelnost je kazala izjemno izvirnost, a vsekakor ni nastala iz nič. Tako piše Sokombe. Na tem mestu naj omenim pomembno vprašanje, odkod sploh so črpali kristjani svoje vzore za dobrodelnost. Mnenje nekaterih raziskovalcev, da so kristjani pri dobrodelnosti vzeli vzor pri Grkih in Rimljanih, pa ob primerjalnem študiju judovske dobrodelnosti vsaj na prvi pogled izkaže za napačno.
Hvala kolegu Mauru, ki je ravno kar s takšno jasnostjo izrekel, da kristjani potrebujejo za svojo identifikacijo tudi judovstvo in tudi v dobrodelnosti je to pri raziskovanju vedno bolj jasno. Antična vlada se je močno razlikovala od današnjih vlad. Na začetku ni bilo vlade v sodobnem pomenu besede, kasneje pa, ko so v Judeji začele nastajati primitivne oblike vlad, so bile šibke in brez sredstev. Nihče ni pričakoval, da bi te protovlade delile socialne dobrine za reveže. Namesto tega je zakon določal, da imajo reveži v antični Judeji pravico iskati primoč pri svojih sosedih. Tako Levenberg. Vprašanje revščine je zelo kompleksno. Kakor bomo videli, je bila revščina v antičnem svetu definirala s psihološkimi in biološkimi kriteriji, pa tudi z družbenimi normami. Gardner tako piše. Pri navajanju vzrokov za revščino se avtorja, ki jo obravnavamo, do določene mere razlikujeta, se obereta drugačen pristop. Gardner posebej poudari, da se želi pri tem vprašanju nasloniti na zunaj rabinske vire. Gardner poskuša zarisati konture dobrodelnosti v rimski Palestini s tem, da se osredotoča na zunaj rabinske vire, vključno z arheologijo. Napise, papiruse, kovance, zapise grških in latinskih avtorjev in raziskovalcev, ki temelijo na teh virih, tako Gardner. Levenberg vzroke za revščino išče pri judovskih avtorjih. Ko so judovski avtori premišljevali vzroko za revščino, so pogosto naštevali več vzrokov, ne da bi jih preveč skrbelo, ali bi si bili ti vzroki med seboj nasprotni. Nobena razlaga vzroka, kaj je povzročilo revščino, ni prevladovala ali postala odločilna oziroma uradna razlaga. Poskus, da bi sistematizirali judovske trditve glede vzrokov revščine, bi lahko bil prazen, saj bi s tem hoteli vnesti urejenost, ki je tuja judovski kulturi časa, ki ga raziskujem, tako pravi Levenberg. Kljub vsemu pa on sistematizira nekaj razlogov. Fatalizem, človeški pohlep, lenoba, teh pojmov ne bom razlagal, bom preskočil. Nekoliko drugače se problema loti Gardner. Omenjene vzroke je revščine išče predvsem pri zunaj rabinskih virih. Naj na tem mestu omenim, da oba dva nekje v centralnem besedilu svojega dela omenita tudi izjemno zanimivo razpravo o zgodovinskosti oziroma o tem, do kakšne mere lahko Talmud uporabljamo kot zgodovinski vir. In tukaj navajata nekaj izjemno dobrih del, tako da tudi tukaj ostaja vedno vprašanje. Kako naj ga uporabljamo v smislu sodobnega pojmovanja zgodovine? Potem Gardner pravi, da je Palestina ni bila ravno blagoslovljena z optimalnimi okoljskimi pogoji. Sicer v Talmudu nekje najdemo zapisano, da so bili pridelki žitaric, ki so bile osrednja, najbolj pomemben pokazatelj blaginje, da naj bi bila pridelek kar 1:45. Zgodovinski viri temu nasprotujejo in pravijo, da naj bi bila 1:5. Pri tem, ko je 1/5 bila shranjena za ponovno setev, 1/5 je odšla za davke, je v resnici vsakemu kmetu ostalo zelo malo imetja. Tukaj je potrebno omeniti še nemirni položaj rimske Palestine. Oba avtorja se strinjata, da v rimski Palestini Pax Romana nikoli ni obstajala. To nemirno gibanje se je dokončno v gmotnem smislu izkazalo v krizi 3. stoletja od 235 do 248. Revščina takrat postane vse splošna. Ne omenim še razlog za zastavljanje zemlje,
potem pa najrazličnejše stvari, ravni kako avtorja omenjata, kaj je merilo za revščino, hrana, oblačilo in bivališče. Zanimivo, pomenim samo pri hrani, da so ljudje zelo natančno ocenjevali hrano po teži, hranilni vrednosti in hrano po kvaliteti, kar je tudi kasneje vplivalo na oblikovanje nekaterih stvari. Bivališča niso bila slaba, vendar niso omogočala nobene zasebnosti. Čisto za konec bom preskočil, ker vidim, da je moj čas že potekel, pa naj omenim, da je izjemno pomemben pojem vidnost revščine. Revščina je zelo povezana s sramoto in urbanizacija, ki poveča gostoto prebivalstva, to vidnost še pospeši. Ja. Jaz mislim, da še lahko malo, zato ker smo bili mi trije predolgi, tako da tvoj čas še ni potekel. No. Hvala potem. Naj omenim recimo za zaključek predvsem nekaj pomembnih pojmov, ki se mi zdijo v judovski dobrodelnosti resnično osrednji. Najprej je pojem cadeke. Hebrejska Biblija ne pozna izraza za dobrodelnost, prav tako tega izraza nimajo drugi klasični jeziki. Ljudje so uporabljali za dobrodelnost kar izraz pravičnost. Termin cadeka najdemo v Svetem pismu 150-krat, v svojem korenu pa nastopa 523-krat, tako Kraševec. V 150-krat pomeni pravičnost, ta široki koncept se nanaša na pravično življenje ali pravično ravnanje. Nikjer v hebrejski Bibliji CDK ne pomeni dobrodelnost ali karitativnost. Šele v dobi helenizma lahko najdemo ta pomen. Osnovni pomen termina CDK v tanaitski literaturi brez dvoma najdemo definiranega v Tosefti Peah v četrtem poglavju in pomeni dajanje miloščine. Od 36 samostojnih primerov uporabe tega termina v Tosefti, kjer cadeka ni del navedka iz Biblije, se v 31 primerih nanaša na dajanje, sprejemanje ali urejanje miloščine. V Mišnikar 6-krat uporabi besedo cadeka, 4-krat v pomenu dobrodelnosti. Zelo pomembne stvari so, ali v bibličnem času je bila dobrodelnost na ramenih posameznikov. Po porušenju drugega templja, tako grobo rečeno, preide skrb za dobrodelnost na skupnost. Zanimivo je, naj omenim, rimsko okolje, v katerem sta bila izjemno navzoča dva principa. En princip recipročnosti, kar avtorja oba omenjata, da je bil to osnovni princip ravnanja v vsem sredozemlju. Podobnost z dobrodelnostjo pri Rimljanih najdemo v tako imenovanem evergetizmu. To je darovanje pomembnih ljudi mestom, vendar to ni dobrodelnost, kajti evergetizem ni namenjen za reveže, ampak celotnim mestom. In ti darovalci prejmejo za to časti, politično moč ali kaj takega. V judovskem okolju podobno najdemo gostoljubnost, princip, vendar je ta način zaznamovan z recipročnostjo. Rabini gostoljubnost preoblikujejo, da bi bila lahko anonimna in nerecipročna. Omeniti želim še dve zelo zanimivi instituciji, ki sta s časoma nastali. Ena je Tam Hui, je kratkoročna pomoč, namenjena lokalnemu prebivalstvu, pomaga takoj in varuje pred biološko smrtjo. Namenjena je tudi tujcem, razdeljevanje je podprto in nenadzorovano, kar vključuje tudi prebivališče,
ker vključuje tudi prebivališče, je tam hoji podobna dobrodelnosti. Skrbi za, tudi za religiozne potrebe, saj iz tega fonda prejemajo reveži vse potrebno, da lahko praznujejo šabat. Kruh, ki se deli iz tam hojijev, se ocenjuje po teži, darovanje za fond pa je sorazmerno. Kupa, obnovitveni fond, varuje pred socialno smrtjo, namenjena je za pogojno revne, se pravi bogato rojene, osiroma, se pravi bogato rojene, ljudi, ki so padli v revščino. Iz tega fonda so obnovili stanje prej bogatih ljudi, ki so padli v revščino. Darovanje v kupa je bilo neomejeno. Rabini so morali zakoni omejiti darovanje za kupa, da ne bi darovalci padli v revščino. Kupa je bila namenjena samo lokalnemu prebivalstvu, je dolgoročna pomoč, razdeljevanje je nadzorovano, spada na popolnoma svetno raven človekovega življenja. Kruh, ki se deli iz kupa, se ocenjuje ne po količini, ampak po kvaliteti. Če je človek pred osiromašenjem jedel bel kruh iz najboljše moke, mu mora fond priskrbeti enakega. Nujno je, da mora imeti kupa tudi nadzornika, ki omogoči anonimnost in deluje v vlogi nekakšnega sodnika, da nadzoruje prejemanje in dajanje. Hvala, da sem smel potegnem če malo, tako da hvala, da sem smel sodelovati na tem simpoziju.